Noro, ki se pridelava hrane začne, ne? Minuter bomo metali kokico. Malo mrzlo je še zadelati. Hej, kaj s tavo, kam da ješ? Pozabo spojede, vsak nekaj po svoji taši. Živ, da na zadnje cajte se nam dogaja noro. Po mojem, da nam tečejo tedna, kam van dneva. Cele dneve se obadamo s tole stelen kokicam. Kako bomo spakirali, kam bomo spakirali, kako bomo prebrali, kva bomo na etiketo napisali. Z birokracijo. Ampak, preden vam vse to pokažemo, mislim, da se spodob, da sprobamo, koliko dobro sekajo tele naše kokice. Bežmo na hork. To, da upokov. Jaz sem drugače naročil za 10.000 evrov embalaže, pa že na poti, pa zdaj ne upam jima povedati. Evo, takole malo naprem bližno, a kva? Ja. Skaj pa si jo no, daj kva se po nekaj ja, žalosti. Ja, nekaj bi rad povedal. Dej, špaj govoril, daj vole sem po dej hitere. Ja. Kaj so dobre? No, ja, zdaj pa ajde, dejmo malo vole noter. A što kaj prej sahru? Koliko se to da? Je svede? Najprej zdaj vole se gret, pa dalje. A miš, da je že? Ne vem, kaj mene to spraša. Ja, kva se tako nesigura, daj not rukam, gledaj že vse vroče. Jaz upam, da upoka. Kva se tako sva bilo ne nekaj, no, kva je stavlja? Ja, veš, kva je, ne, kva da sem povedal, da... Čak, no, delo upoko vsak cajt, moj počak. Te no. Sika, stavlja! Poka, poka! Poka, ja te sto videli! Ko pa ti naredil, dej? Tomaš! Hej! Alo, alo! Ej! Alo, dej, Tomaš! Tomaš! Ja, že 10.000 evrov lančko sem naročil. Ko ste naredil? Ko sem naročil? Ja, kva pa zgazaj še enkrat ja. Držav, ej, ti smo da ti. Da vem, no, dej ga nes na kauč. Kam, na kauč? Dobar. Oj, kokice so že, no, to so vse zažgal. Uj, super, na, dej, posodo. Mislim, posodo, ja. Pomem, pa zraven. Ja. O, kva lepe izgledajo, a? Dej, probaj, so dobre. Šlastne, top. O, kva so dobre, bomba. Že so dobre. A, so fajn. A, už probal? A, se zbudil? Res so dobro. Dobar dan, gospod Tomaš, kaj pa vas muči? Dobar dan, ja. A se da tole nazaj not dati? Ne vem, a te pokazal. Aha. Žal ne, implantat bo treba. A bo je to drago? Ja, kar. Še to. Okej. Ma ta samo ne bolj občutljive sorte, misliš, da ne bo odložil? Ja, nam ne je odložil, kva pa si ga misliš za nalož, pa se tudi kva, če že bolj malo trmast, kakšne 2-3 dni, to pa že. Je upamno. Hvala. Pojdej, kva je, zvitev. Alo, ej. Ja, už kaj reku? No, daj smo pa mi doma. Ta prvo mora Tomaža v prvotem stane spraviti. Vi se pa ta cajt vka pogledate, kako sva šlo včeraj s Tomažem po nalepke. Kaj pa delaš, Klemen? Ole dolivam. Takrat, ko se najbolj mudi. Se najbolj mudi. Vse narobe. Lik danes, ko greva kam. No, daj smo pa mi dva v Petrovčah. Na Štajersk. V VPC-ja. Ko jo podival, ne nalepke, ampak... Etikete. Ja, smo se kar matrali, da smo jih najdli, ja. Ker nam bo hit naredil pa dobro, tako da... Oziroma kuj naredil. Oziroma tako, ja. Jutri pakiramo. Neč, pojva not, upam, da niso že preveč jezna na najo. Pa da vidimo, kako gre to proces. Ja, bo, po mojem, da bo. To je pa moj huj printer, pa pri meni doma. Nekaj živčen deluješ. Čas nas paše, da je živčno. Kva to ven letejo, no? No, ti sprinta pa to kit ven letejo. Brzina je njena vrlina. Čakaj. 50 metrov na minuto, ja. Ja, to zato, ja. Ga so tudi prej lepo videl. Daj, imamo še vse uničen, tist vesele, ki ga imam. Kam pa šudej ti? Malo gledam tehnikalije, takole so začeli, to so bolj mašine na trotel zika, kot včasih. Pol naprej, le tukaj imajo za vina.
Tukaj, če rabaš ti še nun zlati tisk, debeli, da je to fancy, šmensi. Tam so bila prej, to je sam nobel zadiva leta 23. A je treba kje pomagati, da ni tam vse na miško. Daj ima še na miško, daj ima še malo na ključ. Jaz malo razistujem, kaj. A imaš še spet, da se ne boš zaletel? No, da gre pa s tega koluta pridne naprej. To se pravi, te prvih bo polakiral, mi smo izbrali mat barvo. Kole gre ti to okol. Lepo pa je nas sika. Tukaj na taka, ko se temu reče, no, da je, ko smo rekli, šablona, da je lepo nasika. A ti vidiš? Tok šiba, da je noro. Jaz več ne vidim, ba je, da gre ne 100 metrov na minuto. Kaj je to? Kaj je to noč, kar rižejo? Zadi pa na kolutke. Še enkrat te vprašam, kdo bo to limal? Noro bo to, noro. Kole, kaj je ta zadnji kolut? Mario. Norišenca se nadaljuje. Pojmo, Tomas, skoči v kombi, gremo po lamparje. Se res? Na kmetih rečejo lampar. Kva se še reče? Hobuk. Po slovensko 10-litrska do 20-litrska posoda, v hejtu Daimar. Ali pa malo več kastrola, sam to so ponovat kovinske, naše bodo plastični, ker morajo biti sterilni, da bo naša hrana, koruza za kokice, na varnem. Evo, prispela sva na nakladanje. Pip, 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 pip. Buf. Še, krpaj, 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 še, op. Evo jih, gdje nas čakajo. Kršu do volana. Evo. Ko bomo videli, to zagučimo. Težko. Do zdaj smo še vse pogruntali. Bomo pa še tole. Pokročke dol, da jem. A zdaj bo folijo? Sosedan v skladišu so mi posodali streč folijo. Da to mandivaj. Čakaj, jaz še tila dol poberem pa kuj z vrteva. No, pa smo nazaj. Je že pošilka. Da sem malo boljše vole. Namreč prišla je prva embalaža in bomo zložili. To je manj kot tretjina vse embalaže. Ampak me je že zdaj strah. Pa se ne vem, pa sem vesel, pa sem žalosten, pa me vse boli. Zdaj sem jaz hotel na roke to premakniti nazaj, da bi lahko ven vzel, ampak tudi, ko hočem pomagati, nisem dost močen. Je pa to na moč? Da te probi, ampak jaz mislim, da na moč ven dobi. A za višine? Za razširine. Jaz ne vem, a on rab očala ali... Kaj je čisto vsaka stvar v našem procesu proizvodne kokic, da ni ziv. Vse je neki ziv. Vse je, vse. Kako je? A sem trekel, da je preširoka? Sem trekel, vidi? Našem fleten lonček. Dobrodošli v proizvodni koruze za pokovko. Tale koruza je šla čez ciklon, pa še čez eno polirko. Evo, tele mašina. Divaj, divaj. Dvaka takoj mlinarja je ga. Dohaja se. Tele moramo ven prebirati. Bo pa prišel še en video, ali pa dva, trije, o naši drami, kako smo izbirali vsebino etikete. Ampak etiketo zdaj imamo. Janez, pokaži etiketo. Že imamo jo. Evo, naša super etiketa za na naše kokice. Se že fleten lima gor. Tekle čakaj, to škaj notno pakiral. Bom pakiral, še povem, da tekle bobnar z veseljem prebira semena, zrna, običajne koruze od kokic. A gre? Drugače kar fletne, no sem, malo počas gre, to me bude. Ena stvar. Cenjene dame, cenjeni gospodje. Spoštovani, spoštovane, od tega trenutka dalje lahko kupite kokice po naše. Na voljo pa so na Bobnarjevi spletni strani, na moji spletni strani, Eko Janez in pa pri nas doma v Strževem v trgovinci. Prmatjaž.
Kako? Je pa še povedal, da se Tomaš kljub temu vsem, kar se dogaja še cel let, kar dobro izkazal. No, tako da je morbicona, dajmo jih na utunkama dol. Če te pa pil kakšen gvaž, bo te pa sigurno polepšal dan. Oziroma, vsem trem. Dobre vole. Za talačne smo pa pripravili akcijo. Če jih boste malo več vzeli, boste tudi malo snaj kupili. Kar hitro pogledati. Družinsko pakiranje bi rekel. Ajo! Fanta sta mi dovolila povedati par besed. To so... Ko sem jo smišal še enkrat? Kako to se je pizdano, dej? Ata, get your shit together. Kako je potrebno?